Okoli vadbe se je zelo smiselno izogibati dveh hranil. Ena skupina bi bile vlaknine in druge bi bile maščobe, oboje pravzaprav iz podobnega konteksta v smislu tega, da imata načeloma vpliv na upočasnjeno prebavo, čisto si seveda potem ne želimo tekom fizične aktivnosti, kjer lahko potem pride do težav, raznih želočnih težav, napenjanja in podobnih stvari. Tako da prehranske vlaknine in pa maščobe načeloma rezerviramo za tiste dele dneva, ki so stran od vadbe. Vsekakor pa ne tik pred vadbo, vsekakor ne med vadbo, pa tudi po vadbi načeloma niso ravno najbolj pomembne.